V pokrajinski zvezi je kar 36 društev, katerih člani so se zbrali na srečanju na Jasi. Seveda je to dan, ko se lahko naši upokojenci spoznajo tudi z upokojenci drugih društev Bele krajine in seveda tudi vse do Šentruperta. In seveda je to dan, ko se poveselijo za vse opravljeno delo preko celega leta. Kup aktivnosti se izvaja v Prečni, moram povedati, da imamo tudi nov športni park Prečna, imamo v domu krajanov strelišče, katerega zelo pridno uporabljamo, skratka, dejansko na športnem področju smo zelo aktivni. Društvo je aktivno, imamo celo vrsto aktivnost, mislim, da kar zelo aktivno. Imamo 1000 članov, ne? Aktivni smo na področju športa, tudi kulture, pevski zbor in tako naprej. Pokrajinska zveza društev upokojencev Dolenjske in Bele krajine ima trenutno okoli 15.000 članov. Za prihodnost pa so si začrtali smele načrte. Predvidevamo, da bi mogoče v bodočnosti organizirali poleg pevskih zborov, ki vsako leto organiziramo srečanje pevskih zborov, naše pokrajine imamo v pokrajini 12 pevskih zborov, da bi organizirali še srečanje folklornih skupin. Mi smo zelo veseli, če društvo organizira, da se ljudje družijo na športnih, kulturnih, na pohodniških, izletniških, kakorkoli. To je osnovna zadeva, druga zadeva je pa tudi podpora pri naši prizadevnosti za izboljšanje položaja gmotnega, zdravstvenega, socialnega in ostalega. Upokojenci so na svoje bančne račune poleg julijskih pokojnin prejeli tudi letni dodatek, ki je bil izplačan v 5 različnih zneskih. Letni dodatek je večna tema in večno vprašanje, a je regres, a je letni dodatek. Vsi bi radi imeli takšnega, kot bi ga imajo v državni upravi. Veliko je bilo govora, da bi ta letni dodatek, vsaj če že je takšni obliki, kot je, da bi prišel nekoliko prej. Namreč počitnice oziroma dopusti se skoraj zaključujejo, šele zdaj je pa ta dodatek prišel. Tako da v bodoče vsaj, da bi nekoliko prej prišel, v maju vsaj. Mi smo zelo razočarani glede letnega dodatka. Prvič ga dobimo šele koncem julija, drugič je še zmeraj okrnen, tisto, kar je bilo pred ZUJF-om. Druga zadeva je izredno usklajevanje pokojnin. Tisto, kar smo se dogovorili, da bo izredno usklajevanje baziralo na gospodarski rasti v Republiki Sloveniji in da bomo z tega področja nekaj dobili upokojenci za nazaj. Država ni usklajevala pokojnin že od leta 2010 in to je treba čim prej popraviti, še opozarja Sušnik.